Dobrodošli v novi epizodi L podcasta. Moji današnji gosti sta v Sloveniji medijsko najbolj poznan par v vlogi mame in hčere. Ženski z izjemno karizmo in energijo, ki z lahkoto zapolni tudi največje studije, dvorane, odre. Dobrodošli Miša Molk in Ula Furlan. Lep pozdrav, živjo. Ula, ko sem ti poslala zadnjič prošnjo, da prideš z mamo na podcast, a ste se mogoče rekla, joj, mami, prideva, ampak o tem bova govorile, o tem ne bova govorile. Prav ne. Ne. imate mogoče kdaj kakšne dogovore, ko v javnosti druga o drugi govorita, o čem se govori, o čem ne? Bolj mogoče o drugih ljudeh, ne, se pogovarjava, da izkušava lepše predstaviti, kot, ne lepše kot so, ampak nekako ne z negativnimi lastnostmi, ampak poiskati dobro v človeku. Ena v drugi pa, druga v drugi se pa ne sprašujeva, kaj dosti. Poznava se in... Pa se je kdaj zgodil, recimo, da novinari vedno radi sprašujemo, ne, kaj pa vaša hči, oziroma kaj pa tvoje mami misle, da ste kdaj rekle, pa je bilo mogoče pol... Ne, nisem si tako mislila. Sta vedno usklajeni. Ne vem, če usklajuje v misli oziroma mnenja na ta način. Se mi pa zdi, da jih usporedno zelo dobro poznava, kaj je katera živi, kako razmišlja. Predvsem pa se mi zdi, da jaz potem črpam te nasvete, ker je mama vendarle nekaj let prej preverila prizoritev, ti rekla. Ampak ne, jaz, a veš, se lahko na njo naslonim, samo zato je recimo to, da ona so po kosilu se pogovarjali, da je pravzaprav ena izmed lepih lekcij, ki sem jo odnesla predvsem na začetku svoje kariere oziroma poslovne poti in odraščanja in razvijanja, to, kako govorim o sebi in kako govorim o drugih. In pravzaprav, da iščem z novinarskem stiku svoje svetle točke in težko zdaj izpostavljam, ne, teme, ki jih vsi vemo, da jih imamo, ampak zdaj na lastne kikse opozarjati se mi zdi, ne, da morda, če ne, drugega je malo nespametno. Predvsem pa za druge poiskati tisto, kar nas navdušuje, kar nas premika, kar lahko naš svet postavi neke boljše okvire. Dajmo tako probati biti drug z drugim, se ne gre zmeri, ampak bi bilo pa vsaj za hip nam lahko lepša ali pa lažje. Se pravi, bi se na začetku zdaj le mogli odigrati tisto igro, ki je bila zelo popularna. Nekaj postavim vprašanje, pa druga z drugo kaže na prste. Kdo je boljši kuhar? Mama. Čeprav dober. Zdaj, ne podržim kuhalenco. Ne, odlično. Taš pa tudi spretna in zelo spretna si. No. To bi bilo recimo, jaz se mislim za pogledati. Če bi nama dal kdo skrito kamero, kako spretni sva druga z drugo v kuhni, to bi bilo. Mm-hmm. Se mi zdi, da imava eno koreografijo, ki dela brez besed in sva res odzivni. Kuhata kdaj skupaj? Velik. Skoraj vsako nedeljo. Kako se uskladita, kaj se bo jedel? Tako, da bi lahko še plesali vmes. V kladilni greva, kaj je, aha, z tega se da to. Prej se še slišiva po telefonu, prinesi, če imaš kaj v kladilniku, prinesi, dava na mizo iz tega skupala. Oh, hudo, ful dobro. Počrpamo za noge, se mi zdi, da ali, okay, v soboto še dokupimo kaj, kar v nedeljo nujno bi bilo fajn imeti. Sicer pa spraznimo hladilnike od tedenskih zalog v nedeljo, pojemo in skuhamo. Vse pa damo ta preverje, pa nesemo domov, pa imamo pol še za ponedeljke. Ampak ne, tako. A obstaja kakšna specialiteta Furlan Molk? Kakšna tako? Da jo prav znava, ja, najna jed. Da je prav vajna jed. Da bi sami kaj... Medijo kombinirava skupaj, ne? Ja. Kombinirava, da bi jo pa, da bi si jo pa zamislili, je pa vredno zagotovo vsaka hrana že bila nekje na mizi. Ja. V eni kuhini, ne? Jaz imam ful rada tvoje karbonare. Eto, to se mi zdi tvoj signature trademark od mladih nog. No, evo, se mi je zdel nekaj hiter. Si mi že odgovorila na ono, kaj čist na konc postavam, pet na kratko, pa si moram zdaj vmes izmisliti drugo vprašanje. Okay. Kako si drugače krije ta hrbet? Druga drugi. Je na srečo ga... Si ga ni toliko treba kriti? Si ga ni toliko treba, ja. Ne, v redu je. Ja. Ne vem, če sva tukaj na spolskem terenu, da bi morali skozi 3 ušesi. Ja.
Predvsem pa ne vem, kaj bi jaz rekla. Jaz bi rekla, da imam največ suporta v tebi in da mi je to lepo vedeti, ne da mi ti ščitiš moj hrbet, ampak da tudi ko koleno malo zašibi, me boš prijela pod roko in mi boš rekla, zmoreš, znaš, spelji, napolnila me boš z energijo, dala mi boš dovolj neke samozavesti pa pogleda vase, da znam, da lahko spelam. Tako, se mi zdi, da se sestaviti znava, bolj kot da bi si ščitili. Ja, se nima, ne vem, kakšnih napadov, da bi se morali zelo ščitili. Hvala Bogu, ja. Kako pa se vam zdi to, da ljudje, predvsem pa mediji, ves čas vlečemo usporednice med vama? Ne vem, meni se zdi fajn, ker pa usporednico potegneno z enim človekom, ki bi ga si želela imeti v svojem življenju, ne glede na to, ne, da me je naredil taleč nog, pa mi dal življenje, ampak meni bi me veselili se družiti z Mišo, tudi če bi bila samo Miša. Ne? Zdaj pa, ko je to še moja mama, se mi zdi pa, da z boljšim človekom usporednic v življenju si ne bi predstavljala, da bi imela na menu. Jaz sem tudi kar fajna, ne? Jaz sploh opazila nisem, da vlečajo to usporednico. Mislim, jaz sem tak, ki je po mami. Kaj smo različni. Ja. Kaj smo si različni. No, se je tukaj moje naslednje vprašanje. Kako dejansko podobni, pa spet različni sta si? Kje so? Ful različni. Zelo različni. Podobna je mogoče senzibiliteta, občutanje drugih, življenja, sveta, v reakcijah pa sva različni. Ja, pa jaz sem velik, dobro, s temi gre že velik boljš, ampak bolj prepihane narave, bolj vihrava, bolj hitro odzivna, bolj nepremišljena, mogoče bila, no, nekoč, zdaj se mi zdi, da vse se učimo vsakič bolj rokovati sami sabo. Ampak mama je veliko bolj strukturirana, disciplinirana, odgovorna, natančna. Zdaj, če potegnem usporednice s horoskopov, ne, sem jaz strelc, mama pa devica. Jaz sem ognjevita, mama je pa, če ne drugega, ne, pa ne, tudi urejena, pospravljena. Jaz zdaj recimo cenim, jaz nikoli v življenju nisem znala, se čisto strinjati z navodilom, da človek v nepospravljeni sobi ne more delati, razmišljati, ustvarjati, ker se mi je pa 14-ih to zdel. No, ne, zdaj pa se popolnoma strinjam oziroma sama pri sebi vidim, da če stanovanje ne funkcionira, če delovna površina ni namenjena delu, misel ne bo stekla. Pravijo, da odnos med materjo in hčerjo veliko krat tudi slika odnosa, ki ga je mati imela svojo mamo. Miša, ali vi lahko primerjate vaš odnos z vašo mamo in odnos, ki ga imate z Ulo? Moja mama je bila mogoče bolj strpna od mene, je imela nadzora nad mano kot jaz nad Ulo. Jaz sem bolj hodila za njo. Mama mi je izjemno zaupala, ker smo pa imeli skupnega, je pa zagotovo ta joie de vivre, to veselje do življenja. Ljubezen do ljudi, pa zama je bila videla polna hiša, jaz sem tudi zelo rada ljudi. Rada spoznavam nove, ker sem mislila, vsak človek prinese nekaj novega v naša življenja. Tu smo si podobni, rada je imela glasbo, ples, literaturo, knjige, brala je. Zelo veliko se je smejala. Odnos do mene je bil pa morda malce lahkotnejši kot moj do nje. Z namenom verjetno, ne? Ja, zdaj, ne? Nisem bila strelka, rečva. Ja. No, ampak ja, meni je recimo v veliko čast pa v blazno veselje, če mi mami reče, da če sem komu podobna, sem mami. Se pravi, da sem moj spiritu. Mami. Ti si jo poznala? Babi, ja. Ne, ampak ona je bila središče dobre volje, omizja, žura, klepeta. Nikdar se mi zdi, da ni izmanjkalo energije za premakant še ta zadnji odtenk človeka na malo boljš, ali pa mizo, ali pa pogostiti, ali pa vprašati. Skratka, ja. Jaz mislim, da so tudi časi, no, taki jaz recimo tudi primerjam odnos, ki ga je imela pač. Moja babica do moje mame, mama do mene in kakšnega imam jaz do
do svojih otrok. In se mi zdi, da je čas, da smo mi vedno bolj, da želimo imeti ne pod kontrolo, ampak da smo, da ne moramo spustiti to z rok, da nas skrbi za otroke. Ne vem, zakaj. Tako se mi zdi, da so mogoče v prejšnjem obdobju živeli bolj tako sproščeno. Se mi res zdi, točno to, kar ste rekli, da je več nekega strahu, več... Ja. Bolj smo helikopterski starši, ne? Tako, bolj ja. Dima na dimi, kot so naši starši. Ampak zdaj tudi lahko, ne? Se ti takrat ni, a veš, ti si šla študirati in si pač šla študirati. Veliko se jih je ucelil, pa je živelo v študentskih domovih, pa si je najdel svoje službe, pa ni bilo mobitelov, ni bilo interneta. No to, skratka, ne. Odsotnost informacij, ne, tega, da bi ti kot starš vedel, kaj se vse dogaja zunaj na prizoriščih noči ali dneva, se vse en. Po drugi strani pa tudi, koliko informacij in koliko stika imaš zdaj lahko. Ne? Ti obedve kot starša veste, kako se šmogla po ulicah, kaj se dogaja po noči, kam se ven hodi. Klubov je ogromno več, nočnega življenja je drugačne, ne? Prekrški oziroma skušnjave so veliko bolj na izvoli. Ne? Takrat ste imeli par plesov v študentskem domu, pa če se... Mi smo imeli tudi diskoteke, ja, njih pa tako, nimate. Ja, tako, točno. Škoda, no, še jaz sem imela diskoteke. Se veda, oni pa... Ja, vedel si kje, zdaj pa kaj, noč. Vse to je res. Tudi vedel, kdaj se zapre. Kdaj se gre, kdaj je. A je bila matineja, ali ni bila matineja, si šel. Vse, primerno starost. Ja. Miša, vi, Uli, kdaj, ali pa v njenih dejanjih, vidite mlajšo sebe? Ne, nikdar. Nikdar se nisem, ne, nikdar ne bi tega opazila, nikdar nisem tega zaznala. To je tvoj otrok. Ki s tabo nima nič. Ti si ga rodil, ti ga vzgajaš, ampak to je samostojna, celostna persona, ki s tem lastnim odsevanjem, da bi si sploh želeli, da odseva kaj tvojega, ne. Ne. Predvsem tudi najbrž ne... Druge persone. Dan se veliko govori o temu, ne, da recimo, če jasno sem slišala, da če starš ne zaživi nekega svojega življenja ali ne izpolne nekih svojih ciljev, da jih pol projecira lahko da. Na otroke. Ne? Ampak jaz mislim, da saj, ko sem pač brala najbrž tudi Ulina poklicna pot, je bila najbrž čisto... A zgodila se je sama od sebe, se ja. Ni bila načrtovana. No, se pravim, najbrž ni mama, ne? Bog ne dej. Ne? Mama bi rekla raj ne. Ne, ja. Ne. Ja. Pa jaz se sedaj, ja. Tako, če se spomnim, a veš, moj prvi job je bil ta prav, dobro, je bil na oglaševalni agenciji Luna, ker sem hotla delati s komunikacijami, ker sem hotla delati v advertisingu in ker so me mediji zanimali od nekdaj. Ampak mi se pa začela neka televizična pot. Vodila sem študentsko ulico, ampak ne, to je bil en zelo prijazen študentski format na RTV-ju, ki mi ga je, ne vem kdo, v bistvu predstavil in ponudil, ampak ful ločeno od kakršnih koli usmerjan in želja. Če bi mama me hotla okej usmeriti, je to, da bi jaz igrala še kakšen inštrument. Kaj pa si igrala? Ja, klavir. Pa ne tako ful, mislim, ne, a veš, sej to, recimo, to se mi zdi, da bi si ti želela izpopolniti svoje znanje, kar se tiče glasbenega ustvarjanja in podkovanosti, pa mogoče ona res takrat so bili drugi časi, ni bilo, violina mislim, da je bila nekaj Miša, vi ste igrali časa. Inštrument? Ne, ne. Da bi prav se šolala, pa tako ne, bi pa. Aha, katerega pa? Kitaro, vse. Kitaro, bas. Električno. Aha, no to, moj sin si jo je zdaj pripelil domov, on bo električno kitaro. Se bo naveličal. Ja, igral je pa prej klavir, zdaj bo pa električno kitaro. Bomo videli. Ja, kitara. Kaj pa ti, Ula, ti vidiš? Ker recimo zdaj tako, jaz sem mislila, da sva si recimo z mojo mamo bile zelo različne, ampak bolj ko se staram, dejansko vidim, da sem jih ful podobna. Sploh v nekih dotičnih stvarih, mogoče celo v tistih, ki grejo meni najbolj na živce. Sem jaz kar tako bom rekla, ista mami ratala. Jaz si mislim, ali pa prepoznavam modrosti in razmišljanja, ki so mi takrat bila nerazumljiva. Ne? Da je treba se umiriti, da je treba znati biti sam sabo, da je treba si vzeti čas pa iti na sprehod na Rožnik. Ne? Meni se je Rožnik zdaj pred 12. Oh my god, in vsaka nedelja. Ne? Zdaj pa recimo si ga zelo veseliva in
si namenjava, to so mikropremiki oziroma mikrodogovori ali pa nasveti, kako potem ti lahko z čistejšo glavo greš v ponedeljek. Ne? Ampak če se ne boš znala umiriti, če ne boš znala ne bezljati v življenje, ti tudi vse to, kar doživljaš, se ne bo imelo kam naseliti. Ne? Pametno, mislim, ne znam, pametno si je treba dozirati, ampak stike, ki jih doživiš, je treba pol nekam naseliti in sprocesirati. Dogodke, ljudi, impulze, gledališče, koncerte, karkoli, ampak nekam je treba pustiti telesu pa glavi, da se pol to sprocesira. Če bom jaz sam šla ven pa mahala z repom, nihče od mene ne bo imel kaj dost, jaz pa tudi od vsega tega, kar sem si dala v naročje, ne. Nedavno sem nekje brala, sledila podatek, da ljudje oziroma otroci v Sloveniji se odselijo od doma pri približno 28 letih. Mislim, da so samo še Italijani, Bosanci in pa Hrvati starejši. Mama. Ja, tako. Mama. Ja. Ma vse, ki imajo radi mamo. Ma ja. Ula, jaz sem zasledila podatek. Ne vem, če je točno, da se ti zelo hiter osamosvojila, odselila. Miša, vi ste njeno odločitev sprejeli bolj kot Skandinavka, za Skandinavce vemo, da se odselijo pri 18 letih, ali kot Italijanka? Ja, bolj kot Italijanka, pa kar kot Slovenka. Ne, sem jaz zdelo, da bi lahko še živela doma zaradi stroškov, zaradi študija, ampak odločitev je treba spoštovati. Na začetku mi je bilo težko in jaz sem hodila pospravljati še njeno posteljo. In jaz sem medvedka njenega dala v posteljo in sem njemu rekla lahko noč. Ne? Ampak je bila stara 18 let, ki je šla in je bila mama takole otročja. Zdaj imamo pa obe dve skor podobnega medvedka, ki ja zdaj obe dve dajeva spati, če greva na počitnice, je sorry, se vidimo, če šta ne. Tako da, ne? Tudi tako da ja, mi je bilo težko, ko je šla, ker sem vedela, da bo finančno bolj zapleteno, da se je treba stanovanja iskati, ne? Da nekaj časa si lahko z nekom, se si tudi menjala ta stanovanja. Ampak ja, je bila nuja. Je bilo treba se raziti, je bilo treba razmišljati po svoje in ni po svoji poti. Ja. Kako, Ula, je bilo v tistih letih oziroma z tvoje perspektive vajen odnos z mamo? Tisto, ki je bilo, ko so v bistvu najbolj turbulentnih letih. Meni se zdi, da je šel na boljše, zaradi tega, ker sva si potem namenili čas, ki sva ga preživljali skupaj, ker drugač bi lahko drugi kravžljali živce 24/7, ko sva si jih pa onamenjeno. Predvsem pa jaz sem morala odrasti in jaz v bistvu se mi zdi, da lahko se največ naučim, če nekaj izkusim. Jaz vem, da veliko ljudi okrog mene ima modrosti in je že kaj doživelo v življenju in da mi želijo dobro, ampak se mi zdi, da včasih, dokler sama ne dam svoje lekcije čez, lahko potem potrdim, da je bilo prav, da smo tako in tako razmišljali ali pa me hotel usmeriti ali pa tako naprej, ampak morala sem sama se sprcati malo po tej poti. Ja, da se mora vsak samiti. In soočiti sabo in s tem, veš, da je ne, zdaj ta čarovnija samostojnega življenja, kako bo to fantastično, hladilnik ni bil preveč poln, pral se je 4-5 strojev na nedeljo, da se je vse prežehtal. S prvo cimro, s katero sva živeli skupaj, je ena hodila v službo, kjer je ona delala po noči v enem lokalu, jaz sem delala dva joba, enega na kinoteki, enega mal na luni, zato da si nekako nabral skupaj te cekine in v bistvu vsa ta čudovitost samostojnega življenja pride z eno veliko odgovornostjo in pravzaprav s tem, da ja, se mi zdaj noben več ne teži. Samo jaz vse te svobode v bistvu pravzaprav nimam nič, ker se svojim časom borim za to, da ona sploh obstaja. Predvsem pa hodam domov študirati, past v postlo, loviti še kakšen vikend in potem faks raztegnem na kakšno leto več. Sej cool. Važno je, da si zaključila. Ja, sej, ne. Sej tudi to je stvar, ki se je bilo treba naučiti in odkljukati. Če daš roko gor, spelješ do konca. Ne? Pa ne sem fakultete, ampak tako se mi zdi, da eno izmed večjih vodil, ki si mi jih namenila v življenju, je bilo... Da se no, to tudi jaz imam. Spel če se nekaj lotaš, spel do konca. Sej lahko pol tudi roke dvigneš. Ja. Sam dej. Da vidiš, da priješ do cilja. Ja. Ja. Jaz sem drugače sama zelo impulziven človek. In velikokrat mi je žal,
v bistvu, ko rečem kakšno stvar, prehitar, ne, se mi zdi, da po moje jezik dela hitrejše kot možgani. In pol mi je žal, recimo, ko recimo kakšno mami ali pa tudi svojih hčeri. Zdaj ne vem, če je ta informacija točna, ampak Ula, jaz sem nekje zasledila, da si ti mami pisala pisma. O ja. Ja, in skos so si pisali. Veliko so si Obe, pisali. Druga, drugi so pisali. Aha, druga, drugi. A je lažje bilo komunicirati na tak način? Ja, treba. Očitno, mene z mamo smo si tudi pisali. Aha. Očitno je imela tudi Ula to potrebo. Po kakšnem prepiru v puberteti sem dobila pisemce. Pa če sem potem jaz mogoče prehitro reagirala, tako kot ste vi rekli, da se včasih zgodi, sem napisala pismo in se upravičila in pustila na blazini. In ona potem meni, ki je šla v šolo, v predsobi. In tako sva si, ja, jaz imam to vse zhranjeno. Pa se mi zdi, da veš, niti ni bil samo iz napetih ne, trenutkov. Tudi in lepi. Ampak ja, meni se zdi, da sva se, predvsem, da se je začelo tako, da ti rečem dobro jutro, ampak mene ne bo več, ker imam pred uro 7:10 in že šibam proti gimnaziji Poljane, ampak če nama življenjski ritem ne namenja tega časa, da se rečeva dobro jutro ali pa lahko noč, smo začeli mogoče z enimi mehnimi gestami, ker sem bila še zelo čist mehna. Jaz sem risala metuljčke, pa tako, jaz sem bila zelo ustvarjala. No, tako, ja. Otrok, ker je bila to v bistvu ena gesta pozornosti, naklonjenosti, in potrditve, da se mava radi. Potem, ko je pa ne, Furlan postala najstnik, je bilo pa treba preko besed še kaj drugega razčistiti, kot sam ljubezen. Ampak še danes, no, si piševa, jaz sem zdaj tista, ki je na vrsti, ker so si pred leti, mislim, da 2 leti nazaj, podarili dnevnik, kjer si ga zdaj, sicer ne večkrat na leto, ampak si ga še izmenjujeva in si puščava tam sporočila, ki jih bodo brali za nas. Na me je to zelo hecan, ker si omenila dnevnik. Videl so s prijateljico mojo, to boljšo. Sva pisali dnevnik, bile sva sošolke, tesne prijateljice, ampak enkrat sva si ga pol prebrale. Ne? In ona je brala svoj dan, jaz sem brala svoj dan, ampak gre za isti dan. Ampak šlo je, kot da bi živele v dveh, ne samo različnih koncih, ne vem, vesolja dva sta bila, ker vsaki se je dogajal svoje, vsaka je gledala na dogodke svojega pogleda in to se mi je zelo tako zanimljivo. Sem to čudovita, ja. Ne? Ja, bolj lepo. To je ta ne, magic of life, kako smo različni. Kater del vajnega življenja še vedno doživlja ta, tako bom rekla, najbolj intenzivno? Kaj vama je še vedno težko razumeti oziroma odpustiti? Mislite, svetu ali druga drugi? Ali nasploh, sebi. Nasploh, kar se vam je zgodilo v vajnem življenju. Ne vem. Je vse tako, kot moram biti. Jaz tako mislim. Jaz to sprejemam. Jaz to sprejemam. Se mi zdi, da kaj mi je bilo naloženo nujno za mojo osebno rast, za moje lastne izkušnje, za preverjanje lastnega mnenja. Tako da... Edino, kjer se malo pod mizo ali pa kar na njej primeva za roke, je, da bi z mojim očijem še kdaj šli na kakšen drink. Ja. Pa z njim spili kavo, pa bom pokazali, da sva odrasli obe v dva čudovita človeka, ki jo mogoče takrat ne, niso komunikacije lahko tako gladko stekle, vsak je še malce petal v svojem kotičku. Jaz sem bila premlada oziroma tudi pri 18-ih še nisem znala tako razmišljati pa zbrati besed, pa imela te mogoče malo bolj definirane energije, ampak če kaj, pol bi z njim šli na drink. No, evo, pol lepo. Jaz tudi. Ja, no, eto. No, pa ne, se jih pol jih imamo pa že celo vrsto. Ja, ja. Ja, pa že nono, pa, ne, pa vsi detki, ampak no, to se mi zdi, ja, veš, en čas z ljudmi, ki misliš, da bodo trajali ja, dlje ali vsaj ne, kot otrok skoraj da večno. Obstaja kakšna življenjska izkušnja, za katero vajna življenjska izkušnja, ki lahko rečete, da vaju je polomila, pa znova postavila potem na noge? No, mene je zagotovo, jaz sem imela panične napade, ne, verjeten, od preveč dela danes bi temu rekli, burnout, ja. Tega pač nismo poznali, ko sem bila v istem času mama, partnerica, zelo velik delo v službi. In ta izkušnja me je zelo, zelo
na nek način otesala, da ni treba vsega takoj, vsega 100%, ampak toliko, kot zmoreš. In da treba reči ne, in da treba reči nimam časa, ne utegnem, bom jutri ali pa nikoli. To je bila za me dobra izkušnja, da rečeš, zdaj vem, kaj je preveč. In da potem dihaš, živiš lepše, mirnejše in da vzameš ti skos, ki ga zmoreš odnesti. Ja, jaz bi tudi rekla, da je pozornost na to, kako se tvoje telo odziva na to, kako ti živiš. Jaz nisem imela take stiske, približno podobno pa, ampak mislim pa, da se je nanašala predvsem na lifestyle, pa mogoče trenutek, v katerem sem se obdala z ljudmi, ki niso zame in v meni delali najboljše. In potem ti hitiš in se prepričuješ, da je to še vedno vse ima smisel in da ne, se bodo stvari postavile na neke temelje ali pa dobre osnove in da bojo začele cveteti, pa ne. In ko ti še zmeri cepetaš... Sam še to, pa bo pa vse v redu. Ne bo, ne. In telo reče potem tudi, ne, potem bom pa jaz dal iz utičence ven tale kabel, ja, tako, pa tako. Se ti pržgi nazaj, kukor... Peš in znaš. Tako, ne, ampak jaz mislim, da da je to dobra lekcija, no, predvsem v življenju. Ozavestati to, da tvoje telo ni zdaj samo mehanizem, s katerim ti uresničuješ sebe, ampak pravzaprav pokazatelj nazaj, kje si, kako si, ne, in da je to sobivanje. Zbudi se že, tako. Zbudi se. Ja, ja. No, tako. Še zadnje vprašanje, pa gremo na vajne poklicne poti. Kako se odzove ta na kakšne zlonamerne komentarje, kakšne neresnične trače? Se ne odzivam. Tega je sicer tudi vedno manj, ja. Ampak zavedam se, da je to nek usporedni svet, da rumeni tisk je prišel zato, da bo ostal. Ne, ja, prišel je zato, da bo ostal. On je prišel na spletni komentator je tudi prišel zato, da bo obstal. To, da s tem se jaz nečke ne ukvarjam. Moram pa reči, da mediji so kar, saj jaz nisem deležna kakšnih zelo slabih izkušenj. Tako da razumem pa jih, kako se ne strinjam se, ampak remije časopisi se na ta način prodajajo. Nekim bude, saj se nečem. Mislim, ja, veš, se mi zdi, da popravljati krivice tujih mnen oziroma nekih... Ne moreš, itak jih ne moreš spremeniti. Ne, ja. In je tako, boj iz mlini na veter, točno, ampak tako. Potem je to energijo boljš usmeriti nekam drugam, ker tako. Ne, mislim, a veš, prepričajo se ljudje lahko o tem, kakšni, kdo smo, če delaš z nami, a si pa fizično v naši družbi, ne, treba je imeti izkustveno stik, izkušnjo, tako. Da potem lahko govoriš lahko o samem človeku. Samem človeku, pa, ne, ja. To vse, kar pa medijski prostor da na izvoli, da si v bistvu se lahko zelo približamo občinstvu in posameznikom, pravzaprav pa nimamo zdaj osebnega stika oziroma te prave izkustvene izkušnje, potem se pa tudi težko rečemo, da se lahko komentiramo z vsem zagonom, ne. Rajš ne. Miša, oklicali so vas za prvo damo televizije. Kaj je delo na televiziji dalo vam in na katero zapuščino, ki ste jo vi dali s televizijo slovenski javnosti, ste najbolj ponosni? Televizija je v bistvu živela z mano in z njo. Jaz sem odraščala s televizijo, jaz sem tam na nek način postajala samostojna, neodvisna in spoznavala ljudi, ker mi je televizija ogromno znanstev dala, drug poklic mi jih ne bi. In to res ljudi z bogatim življenjem, z širokim svetom. Tako da v bistvu sva si to ljubezen ne prenehoma izmenjavali in še danes imam jaz RTV Slovenija rada. Kljub temu, da včasih težko diha, ampak upam, da bo še dihala s polnimi pljuči. Kaj sem jaz ustvarila na televiziji, to je zdaj v arhivih, to je bilo moje delo, bila sem v pravem času na pravem mestu, dobila priložnost, ki sem jo pa, ki je pa nisem zatajila, ampak sem jo dobro speljala. Tako da mislim, da smo si oboje stransko lahko hvaležni za podporo in priložnosti. Ula, ti si tudi tesno povezana s televizijo, odrom, filmom. Kako težko je bilo hoditi po poti, ki jo je pred tabo uhodila že tvoja mama? A veš, da se mi zdi, da vsem hodva po dveh različnih poteh. In da jaz
lahko se samo naslonim na pretekla znanja in izkušnje, recimo kako se pripravi na intervju, da je treba res, res, res veliko stvari prebrati, da je treba biti radoveden, pa predvsem ne gre zdaj to samo za upravljanje posla ali pa delati, izpeljati dogodek pa tako naprej, ampak radovednost na splošno v življenju in odnos in spoštovanje do tega, kar počneš, se mi zdi, da je treba imeti. In tle imam zelo dobro uhojeno pot in nekoga, ki je to na lastnih izkušnjah že preveril, kaj se najbolj splača oziroma kako se s tem rokuje, če želiš imeti najboljše rezultate v stiku, v pogovoru in tako naprej. Da bi pa zdaj je šla čist dobesedno po tej isti poti, pa ne. Jaz mislim, da so tudi televizijski časi se spremenili v vsem tem vmesnem obdobju, da so zlata era talk showov, da ne vem, če se bo še vrnila, da je bila čudovita. Zlata era podcastov. No, ja, ne, ampak ja. Veš, tako, prizorišča se spreminjajo, mediji so je, vedno več jih je, rastejo, bogatijo, srečališča, kjer se lahko zdaj najdemo stik ali z videom ali z mikrofonom in tako naprej. Se pravi, ne vem, če bo na koncu 43 let ali več dolga karijera pripadnosti eni hiši. Jaz sem že tako freelancer, se mi zdi, da sem dobra v projektih, ki se menjajo, ki so dinamični, da je to tudi malo v moji naravi, da se hiter rajš izognem monotonosti pa utečenim ritmom, ampak da mi je prijeten ta element presenečenja, da ne vem, kaj prinaša jutri. Tako da ne vem, če bom 40 let obljubila zvestobo eni medijski hiši. Ne boš. In so čevli in poti in uhojenosti na varnem. Odlično. Miša, vi ste izobrazili kar nekaj novinarjev, voditeljev za nastop pred kamero. Kaj pa ulo? A se mogoče spomnite prvega, ali pa napotka, ki ste ga dali, ko je Ula prvič stopila pred kamero? Veliko let jih je ignoriralo vse. Vse pa vrsti. Zdaj ne, Petra. In to bi najtežje. Ok, jaz grem. Najtežje je to odnos starš-otrok. To vem tudi pri smučanju in pri športih, kako težko starši, če ravno so iz istega športa, vzgajajo. To se je tudi pa Roku Petroviču videl, ki ga je oče začel trenirati. Se sta intenzivno delala, ampak vse je bilo včasih zelo težko, je bil kakšen trk, ne, oče, sin. Ampak zdaj, ko je tisti čas mimo, zdaj, ko drugače gledaš na stvari, zdaj je pa vsak, pa ne bom rekel na svet, ker svetovati je težko. Svetuješ lahko za te res po obrtniške reči. Na tem osebnem nivoju pa težko, ker je vsak svoj človek. Voditelj pa si zlasti ti kot persona. Ampak v teh stvarih se pa pogovarjajo in mislim, da zdaj pa zelo zelo sprejemaš, no. Ja, pa zdaj uživam, zdaj živim, ne? Tako je. Prej se mi pa zdelo, veš, ne vem, ali ga pihneš s frizuro, ali ga pihneš z izborom uhanov, ker hočeš drugač, ker hočeš po svoje. In so neke trmastosti, ki bi jo bolje bilo pustiti ob strani, ampak vse ti pravim, ne, to je ta, hočem na lastno pest, na lastno roko, hočem po svoje, hočem drugač, sej bo, sej znam, pravzaprav pa gre spet nazaj v ljubezen do sebe, ljubezen do tega, kaj delaš, spoštovanje in ta nek mir, ne, ker če bom jaz suverena in mirna, bom lahko skušala prostor upravljati ali pa vsaj mal trenutek ali pa mu dati osvetlitev tistim stvarem, ki se mi zdijo, da si jih zaslužijo. Če sem pa jaz razpršena in me pravzaprav sem, ampak ni, potem ni ničesar, ne. Jaz sem enkrat, ti si tudi zelo zgodaj začela delati, ne. In se spomni, ker je rekla, mami, jaz nisem ti, jaz sem jaz. In to je bilo, in kar se garderobe tiče, kar se tiče nastopa samega, ležernosti, seveda je razlika, ne, v letih, v načinu podajanja vsebine, ampak verjetno je bilo tudi ta tvoj, ne bom rekel boj, ampak neko iskanje lastnega prostora, jaz nisem mama, jaz sem Ula. In zaradi tega mogoče tudi zavračanje kakšnih namigov. Pa ne sploh, veš, kar se joba tiče, oziroma to, da si ti mama, jaz mislim, da sem nek razurimo zdaj malo bolj po času si skup, ampak jaz pri 20-ih nisem imela
izrisane osebnosti ali pa podobe, kdo sem, kaj so moji talenti, kaj so moje prednosti, kje sem res odlična, kje bi bilo mogoče fajn se še kje dopolniti, izobraziti in tako naprej. Ampak zdaj se mi zdi, da sem v zadnjih parih letih, ali pa rečemo do slabih 10, ampak da sem z vso zavestjo prisotna v svojem telesu in glavi. Ne? Da takrat itak zelo zorimo še. No? Se mi zdi, da 20-letniki mogoče ste bili nekoč hitreje, bolj zreli, hitreje ste imeli odgovornosti življenja, službe, preživetja, tako naprej. Ne? Zdaj se pa ta čas odraščanja razpotegnil in tako sem si jaz tudi veliko več manevrskega prostora lahko prevoščila in vzela za to, da se sploh sama sabo spoznam najprej do konca. Kaj pa recimo, ko jih ni sprejela teh nasvetov, jaz recimo vidim pri sebi, včasih me moja hči vpraša, ne vem, mami, kaj misliš za tole obleči in pa jaz rečem, jo, ne vem, jaz imam rajši kontraste in ona me reče, ah, kaj pa ti veš, kaj pa jaz vem, a ne, Mika, to je moja profesionalna, ne vem, poklic, ne, in me kar malo prizadane, tako v bistvu sem kar malo ostanem, ni mi čist vse, ne, da zavrne nasvet, ker mislim, da ji bom s tem nasvetom pomagala. Mislim, da bo prišel čas, ko bo prisluhnila. Ja. No, ne, zdaj se mi zdi odlično, da išče svoj prostor in da si misli, da nič ne veste. To je zelo dobro, da ona misli, da pa ve, ker je to tudi ena samozavest. Ja. Ne, je način odraščanja, ampak vam bo prisluhnila zagotovo. Ne bi rekla, da me je kaj prizadelo. Jaz sem tudi nekaj časa še kupovala roza trenerke, ki pa rekla, ne mi več tega kupovati, prosim. In sem jaz ugotovila, da, ja, prviš, da je fino, da mi je rekla, drugič pa sem dojela, da okay, roza trenerke pa ne več. Ja, veš, ampak recimo, ne, vidve, ki sta tako modno kot drugače pismeni, ampak jaz vem, da smo zbirali... Ah, se ti si tudi, no. No, pa čaki, maske zapusta in mami mi kup Harlekin. To je un, veš, klovenka ima sozico. Ja, no, it's beautiful, porcelanasta maska, benetke, jaz pa, razumeš, vse so princese, vse imajo našminkane usti, jaz bom žalosten kloven pri devetih. Meni se to zdela potop, konc sveta, nema šal, to jaz ne bom, zakaj moram jaz biti žalost? Pa tako, mama pa, to je čudovita maska, preber si, ki jo tem klo... Preber si, kup mi princeso. Jaz pa zvedica za spanka, spodi pa bunda, ne? No, vidiš. Ja, lej. Tako pač gre, ja. Ula, a je bilo sploh vprašanje, ne, glede na to, da v družini, ki je bila dejansko tako tesno povezana z televizijo, s filmsko umetnostjo, otrok izbere drugačno poklicno pot. So ti recimo znanci družinski ali pa prijatelji, ko si bila mehna, že govorili, oj, Ula, ti boš pa sigurno, ko boš velika. Ne, Ula, ki je bila mehna, je tako govorila, da bo računovodkinja. Blagajničarka, računovodkinja, kar se je potem z leti izkazalo, da je pa treba ful veliko matematike razumeti, tako da mogoče naravoslovno pismena nisem tok in da tega ne bom, ampak ne, sem imela čist povsem drugačne cilje. Hotla sem biti baletka, računovodkinja, arheologinja. To se mi je zdelo, da jaz bom raziskovala svet in bom odkrivala fosile. Potem se je pa to nalagalo v... Na začetku, ko sem jaz dobila priložnost, ne vem, voditi podelitve bralnih značk v osnovni šoli, pa tako se mi je zdelo, zakaj jaz kaj moram za jaz? Zakaj moram jaz to? Ne? A veš, in potem se mi zdi, da zrelostjo in tem, kolikor sem se naučila bivati v lastnem telesu, sem pa ugotovila, da me mediji zanimajo, da sem dober komunikator, da znam povezati ljudi, da imam neko energijo, ki se lahko naseli tudi v občinstvo oziroma v moje sogovornike, da je nekako to tist, v čemer jaz uživam in kar lahko dam v užitek tudi naprej. Kaj pa vi, Miša? Ste vedno sanjali o tem, kar ste počeli? Sanjala ne, zagotovo sem pa... Imela sem občutek, da bom delala z ljudmi. Z ljudmi zelo intenzivno. Ali kot psiholog, ali kot predavateljica, ali kot učiteljica, ali kot igralka. Skratka, da bom neposredno nekaj podajala ljudem. Tako da to mi je bilo blizu. To je tudi moj način komuniciranja, odprtosti, sprejemanja sveta. Tako da to meni nič presenetilo. Nikdar pa nisem sanjala o tem, zlasti v televiziji. Ne?
meni to ni predstavljalo neke magične škatle, v kateri bi bila rada zaposlena. To je bilo... Se je zgodilo, se je... Na audicijo sem hodila, na različne audicije. Jaz sem delala tudi v ljubljanskih mlekarnah, v tovarni kovinske galanterije in sem šla potem še sem na audicijo. In so me pač sprejeli po nekem določenem času in sem tukaj ostala. Tako da, da bi pa rekla, da zanimajo me žarometi ali pa... Sploh nisem nikoli pomislila, da bom jaz pred kamero. Jaz sem vedno mislila, jaz bom da... pač delala, jaz bom ustvarjala. Dejali ste, da, da ste bili za film preveč srmežljivi, da bi bila filmska igralka. Absolutno. Ula, jaz pa mislim, da recimo, ko gledam tebe, ti si srmežljivost jo zelo na ti. A je bila ta samozavest oziroma to tako, da ti da res, da ti pač nisi srmežljiva in to, a je to bila vedno tvoja cona vdobja? Jaz imam kar občutek, ne. Da se ti v temu dobro počutiš, da si tako... Pa sem bila precej sramežljiv otrok. Sem bila kot majhen deklič, sem bila precej sramežljiv in spomnim se enega sporočila na družbenih omrežjih leta kasneje, ko sem končala osnovno šolo, da mi je razredničarka napisala, wow, ne, nikoli si ne bi mislila, da pravzaprav iz nekoga, ki je bil krhek, senzibilen, občutljiv, mogoče malo bolj tih, je vzcvetelo to bitje, ampak... Ne vem, nisem bila dovolj samozavestna, da bi lahko recimo šla na AGRFT. Šla sem pogledati, kako izgleda informativni dan na AGRFT. Jaz sem videla tam dekleta z visoko zategnjeno figo, ki so že pripravljena v trikoju, bila po turško sedeč, da zdaj pa naredi z mano kar češ. In jaz sem si pa 18-ih rekla, oh, Jesus Lord, ne. To jaz recimo... Te, toliko ne hrepenim potem, oziroma nisem pripravljena iti čez... Takrat se mi je zdel svoje fizične in psihološke predispozicije in kapacitete. Mi je bilo pa odlično, se mi je zdel delati z mediji, se pravi, je bila komunikologija skorda ne, nemudoma prvi izbor, ker je ta informativni dan se pokazal za... Ne, jaz zelo rada delam filme, serije, gledališče in tako naprej, ampak se mi pa zdi, da imam to srečo, da sem projektno poklicana in da me potem k projektom povabijo ljudje, s katerimi pa vem, da sem v 100% varnem okolju, da so to izjemni profesionalci, da bomo skupaj odstrli nek svet, ki ga ne poznam, da bodo zagotovo na koncu zaradi teh vizi in ko bomo presegli sebe 10-krat, kar se tiče kapacitet utrujenosti in še zadnjega kančka energije, bojo tekle solze. Skratka, da so to male ljubezni, ki se uresničijo in zgodijo in so čudovite, ko se. Je pa, se pravi, z enega drugega gledišča gledati na igralca kot igralstvo, kot posel, nimaš vsadzga projekta tadzga, kot sem ga jaz imela srečo doživeti. Ni vsaka premjera toliko čudovita in ta job je konkretno zahteven job. A si hodila z mamo kdaj v službo? Je imela to priložnost, da vas vidi na delu? Mislim, da ne priložnost ni ne želje. Ne. Ne. To je bil drug svet, to je bila moja služba. Ne, ko sem bila mehna, sem čakala, da prideš domov. Ja. Ko se je delo križ kraš in sem vedela točno, kjer komad je v odjavni špici in pol, a boš zdaj prišla pozvoniti k babici, da me prideš iskat. In pol nisem, sem bila jutr, ok. Se pravi, nocoj ne bo ta dan, ko se srečava, ampak ne, mene križ krašil na živce, ker mami ni bilo. Mene to se pravi, ko si tisto videla, si... Je, no, aha, spet sobota, ne. Ni mi bilo, jaz, mami na televiziji, ampak na enega časa takrat ni, se pravi. To, da je ona tam, pomeni, da ni z mano. Kaj pa v šoli si se pohvalila svojo mamo? Ma kajki? Ne. Pa ne, čim bolj malo furlan. Ne, veš kaj, mislim, dober. Se mi zdi, da je mami res bila močno prisotna takrat v tistem valu medijskega pljuska, ki se ti je zgodil. In to prinese marsikaj za sabo, verjetno tudi kakšen zašiljen nos od kakšne učiteljice, ki si misli, da se potem jaz vedem tako vihravo, ker mati doma pa nastopajo, pa da dajmo vse molkove se malo umiriti. Pol pa foter rajš gre v službo, pa on hodi na roditeljske sestanke, ne, ker je treba umakniti ta faktor, ki je očitno iz enega drugega gledišča, stališča, ljubosumja,
ne moteč. Se pravi, dajmo mi za mojo izobrazbo pa moj osebnostni razvoj narediti maksimalno, kolikor se da, ampak brez reševanja tujih frustracij. Tako da se mi zdi, da moja mami je pa Miša, vsi so vedeli, ben se ni pa, nisem se no, prav nekaj postavljala s tem in hvala, ker ne vem, kaj bi dubla nič s tem izgovorjenim stavkom. Ti si prej že mami rekla, mami, ti se obvladaš modo, obvladaš nego, obvladaš lepoto. Si prevzela kakšno idejo o urejenosti, o nekaj od mame? In Miša, a ste vi mogoče prevzeli kakšno modno novost ali pa lepotni trik module? Jaz zagotovo sem zaradi Ule vstopila v manj zavezujoč svet nekega televizijskega kostumira. Aha. Ne, tako leta in leta si bil v nekih oblekah, vse krojeno po tebi, vedno v visokih petah, vedno v zelo zravnani drži. Skratka, leta in leta nisi bil popolnoma sproščen. In z Ulinim stilom sem začela to mečkom pridajati sebi in zdaj lažje živim, no. Da sem stopila v kdaj pa kdaj v superge, prej nikoli sem imela samo ena peta višja kot druga. Vse gostimi s pasom, to je bilo res vse tako, ne bom rekel, tesnelo, se je bilo lušno, ampak če si stal, ko si sedel, je bilo že težje. Tako da sem z njo pridobila estetiko drugačnega stila, bolj sproščenega, kjer je pa še vedno nekaj elegance. Ker meni je všeč eleganca, absolutno, meni so všeč ženske, ko so ženstvene, ne, ko so povsem zgubljene v oblačilih, da ohranjuješ to ženstvenost, ampak da v njej lažje dihaš. Dober. Ja. Dober vpliv, ne? Dober vpliv, absolutno. A ste si kdaj delile, kdaj isto šminko, isto dišavo, torbico? Še poskušava kakšno reč. Jo, pa vse imava podobne stvari, sem jih na drugačen način nosila. Ja. Mislim, da imava lahko tudi identične kose oziroma jaz marsikaj posvojim iz tvoje omare, ker se mi zdi super. Ampak, kar se ličil tiče, vem, da imava isto paleto, kjer mama uporablja dve barve, jaz drugi dve. Ne, ampak imava pa enako izhodišče. Sigurno si me pa ti naučila, da moram ščistiti kožo, preden grem spat, da je nujno treba dati make-up dol, da je treba se začeti mazati s kremo zdavne. Hvala, ker se je obrestovalo. Čeprav sem jaz par 11-ih, 12-ih si mislila, no, no, že krema, pa ne vlečiti kože, pa nežno, pa na gor, ne na dol, pa vedno proti srcu. Ne, se pravi kri gor k srcu, koža gor in tako naprej. Ampak, a veš, to so majhne stvari, ki jih pa zagotovo lahko rečem, da so se obrestovali. Meni ljudje sprašujejo, predvsem punce, kaj je z kožo, odkot, da tako lepo in dobro se drži, čeprav pijem kavo in tako naprej. Ampak je krema. Krema in ta prijazna nega obraza, ki traja super. Zdaj pa že dolgo. Spomnim se, ko si enkrat meni rekla, ko si začela telovadati, pa si rekla, veš, mami mi je rekla, da treba vaja za roke delati. Ja. Še delaš? Ma. Naša je veliko bolj pridna. A veš, in tukaj se tudi pokaže, ne? Recimo, jaz v športu ne uživam. Uživam potem v občutku, ki se zgodi v telesu. Ona uživa pa že, ka pomisel na to, da bova medve šle laufat ali pa da bova doma par tibetanskih vaj, par trebušnjakov, zagreli telo, odprli oken, zimski zrak bo prišel noter, telo se bo predihal, flet se bo predihal, že solze, robčki, to je čarovnija. Jaz sem pa, o ne, danes je ta nedelja, ko smo se vsi spočili, pa bomo to morali še malo. Se pravi, jogo delate skupaj ali meditacijo? Ne, delava vaje, kakšne tibetanske, včasih telovadiva, ampak jaz sem šport res rada. Tako, A vas je mogoče pol, kdaj je zanimalo, da bi bili športna novinarka? Se, ne, ja. Se, ne, si diplomirala iz športnega komentarja. Športnega komentarja. Preširnova nagrada. No, evo. Ne, absolutno ne, ampak moje telo potem bude šport. Šport. Pa ti si bila športica, veš, jaz nikoli nisem bila. Mama Sita je rokomet, šprint, 400 metrov, odbojka, ne vem. Ok, medve, ko so na počitnice hodili skupaj, sem jaz se šla z njo odbojko, ta je šla smučati na vodi, šla, ne vem, ka, pet z mano. Jaz sem pa, boh, ne dej, kdo se zdi še smučke gor. Očitno so te, so zvrhanke, pol kar hudi šprinteri, še ko sem jaz trenirala atletiko,
je bilo ene par, ki so prišli z vrhunke in to so nas pustili v zadej in smo sam gledali za njimi. Ja, pa imajo res. Ja. Miša, rekli ste, da 1.7.2023 ni vaš zadnji delovni dan. Kako je videti vaš vsak dan danes? Skoraj bi rekla popolnoma enako, razen tega, da se ne odpravim od doma, ampak za mizo za svoj računalnik, ker mi je ljubše, ker je večja tišina, ki si lahko dam svojo glasbo, ki si svojo kavo skuham. Res je zelo lepo, da v lastni atmosferi lahko delaš. Nič se ni spremenilo, morda manj neprijetnih odnosov in več prijetnih, nič prisile, tako da bistveno se ni spremenilo, ker sem zelo vesela, da nimam tega odtegnitvenega sindroma, da ni tega pogrešanja. Z ljudmi, ki jih pa imam rada, se pa srečujemo, si pišemo, si telefoniramo in še vedno debatiramo. Se pravi, upokojitev vam je dala veliko več, kot vam je na konc koncu vzela. Ničesar mi ni vzela in je bil pravi čas. Imela sem srečo, da sem lahko dolgo se s tem soočala, da sem lahko razmišljala o tem, kako bo in se psihično pripravljala, ker sem se zbala, da bi bil lahko učinek morda na psiho prehud. In je dobro, da sem imela pol leta, tri četrt leta, da sem tudi počasi praznjevala omare, arhive in da sem z vsakim novim paketom dokumentov rekla, dobro, to gre. Stani s tem nekako katarzično čistiš tudi sebe in svoj odnos do hiše. Tako da v redu je šlo. Ste v arhivih našli kakšen sladkorček, tako jaz vem, ko gledaš, ja, kakšne stvari? Kakšne dopise, kakšne pritožbe direktorju, kakšne prošnje za večji budžet, za razvedeni program, ko sem bila odgovorna urednica. Te stvari sem našla, pa sem tudi videla, koliko borbenost je bilo takrat. Koliko sem bila resnično zagnana. No. Strastna. Ja. Ule, kako pogosto obiščeš mami zdaj? Čisto odvisna, koliko je, lahko je vsak dan, cel teden, ja. Pa potem 5-6 dni, en teden nič, pa spet, kolikor nama gre, ampak veliko se mi zdi, da se lahko več družba in mi je super tudi to, da pravzaprav sem zdaj dobila nazaj mamo, zdaj sem jaz ta, ki vihra, mogoče malo intenzivneje po svetu, pa je mami ta, ki reče, dej, srajca, zlikana, bam, opran, narjen, kaj rabeš, jutar, lačna, cev, in se mi zdi, da se dopolnjujeva nekako, no, zdaj lahko še malo boljš v tem sobivanju, ker imava več časa in priložnosti, da sva druga z drugo. Meni je tudi boljš. Ja, meni je tudi boljš. Ja, enkrat pride čas, ko si lahko res starš. Ponovadi, ko začneš delo, zlasti, če si tako zelo odgovoren in če skušaš delati neko kariero, kariera za me ni negativno ime, takrat si verjetno razdeljen na vse možne kose življenja in čas deliš z različnimi. Potem pa pride moment, ko pa lahko, ne bomo nekaj nadoknadiš, tistega ne moreš nadoknaditi, ampak lahko pa zintenziviraš, recimo, odnos. In to je pri vsakem človeku v drugem obdobju, v drugem času. Se zgodi, ja. Ja, nekateri ga so mladi, pa ostanejo doma in so res tisto eno leto in leto pa pol z otrokom in tako. Drugi pa, ki smo takrat delali, imamo pa kasneje ta čas, ker smo zdaj manj opreženi. Delo lepo. Kaj pa najrajš počneta skupino, nekaj ste mi že povedali? Ula rekla, da se malo boji, ker se treba telovadati, ampak pa jaz mislim, da ni stvari, ki jo ne počneva radi skupaj. Radi skupaj potujeva, radi skupaj spoznavava nove ljudi, kuhava, hodva v gledališče, v kino, radi poslušava muziko do nespodobnih ur v jutro in si kaževa, ti ja to poznaš, neka pa ti to. Primerjava včasih, okuse, kaj je bilo v našem obdobju, kaj v njenem, zakaj je bilo kaj priljubljeno, ne? Te reči. Ja. To zbere destinacijo potovanja. Jo, ne vem, zdaj jo bova skupaj. Dolg že nisva šli nikamor, tako prav, da bi šli potovati, ampak mislim, nama je že pobeg v Trst, lahko nekaj, kar pol govorimo o tem. A pa potuje ta na isti način, tempo, stvari, ki želita videti,
Moja hči je najbrž zelo hecna rekla, joj, mami, jaz bom šla z mojo babi na zlari. Jaz grem zelo rada hmal spat, jaz zelo rada kuham, jaz zelo rada kvačka, jaz grem kar z babi, jaz grem kar z babi, ne? Ker v bistvu, ko gremo, recimo, mi imamo še dosti tako intenziven tempo, pa gremo tja, pa letimo tja, ker zna biti utrudljivo, a se tukaj uskladita? Jaz ne letim več. Mislim, tako od kraja do kraja. Ja, ne. Tako, da bi zdaj šlo. Ne, ful, se mi zdi, da tudi počitnikujeva precej podobno. Mislim, ja. Jaz veliko... Je treba malo. Sem kot tvoja, rada spim. Ne, kar je mama Sita velikrat rekla, boh, pomagi, dve strani, bam, pa me ni bilo na plaži. Pa zjutraj dve, tri, štiri strani knjige, pa me je svet zmanjkalo. Jaz sem veliko najnih počitnic počivala in mi je bilo lepo to, da nisem imela prisile tem, pa da je treba iti videti, zdaj pa še 16 drugih znamenitosti in raziskati. Mislim, so mesta, ki jih obiščeš zato, da si z njimi ena na ena, da se potopiš v to zgodovino, da spoznaš kulturo, bivaš zdaj z krajem, v katerem si. Ko smo šli pa počitnikovati, smo šli pa na počitnice in to je pomenilo, da se ne, poljubi morje vsak dan tisočkrat, da se dobro ravna s sabo in svojim telesom, ampak da je to to, ne? Da ti užijaš zdaj ta čas svobode, ki ti je namenjen tisti teden ali pa 10 dni in se potem rechargeš. Ja, voda mora biti, pa najzi bo reka, jezer, slab, tuš. Voda. Ja, voda. To spravo tisti pozitivni ali kako ioni, ki lebdijo nad njim, da zelo... Ksenija Benedetti je dejala, da bi ljudje morali dati sebi prednost, preden se ura prevesi v drugo življenjsko obdobje. Drugo polovico življenjskega obdobja, tako da pravilno se izrazim. Kako vešči sta vidve v tem, da sebe in svoje želje postavite na prvo mesto? Zdaj, mogoče bolj kot včasih. Ksenija Benedetti je tako in tako ena krasna, pametna ženska, ki zelo spoštujem tudi njene misli, njen način življenja. Sama je tudi iz izkustev prišla do vsega tega, kar lahko danes suvereno reče. Tako da bolj kot včasih. Včasih sem vedno res, res prevečkrat mislila, da mora biti vsaka stvar 100% dobro narejena. Zdaj pa temu ni več tako. No. Mislim, ne da bi rekla, da sem zdaj površna, ampak ne bom se pa zagnala v vsako stvar in res tudi ne vsega sprejela, kar mi je ponujeno ali za delo ali za kakšno srečanje, je treba res prisluhniti sebi. Preden se prevesim še jaz. Prevesim se polovico. Ne, jaz sem se morala predvsem naučiti sebe postaviti na prvo mesto, ker se mi je zdelo velikokrat, da people pleaser kot sem, torej ta, ki želi biti všečen navzven in je bila to recimo, da lahko mogoče ena izmed stvari, ki sem jo morala predrugačiti pri sebi, ker je posluh do drugih lahko izpolnjujoč takrat, ko si ti čvrst in ko slišiš sebe. Ne? Jaz sem pa morala iti na un rojsen dan, pa obljubila še tle kavo, pa bom še to, pa bom jaz te peljala. Veliko sem se javila za druge ljudi in jim namenila sebe in časa, medtem ko recimo si v življenju ne bi predstavljala, da bom zdaj pri svojih letih tako zgodaj hodila spati in tako zgodaj vstajala, tako malo govorila po telefonu, ker v obdobju najstništva mi je mama Sita rekla, da bo treba si zrihtati svojo ločeno telefonsko številko. Ali neki, ki to... A je bila žica dovolj dolga, da si povlekla telefon jo, v sobo? Jo, sem imela pol že kar v sobi svoje. Ne, takrat še ni bilo mobitelo, ampak je bil pa stacionarček in... Si ga potegnul, a ne ti si... A ja, on, ki je bil... Stacionarc, lepo na hello in to je to. In 7, 8, 9 ur v srednji šoli, pa pol še 2 uri na telefonu doma. O čem smo govorili, ne vem. Mi smo vlekali v kable, pa so se pa spotikala, veš, v predsobi, pa so v kabli šli ven, pa kaj zdaj, halo, kje, ni? No, tako, ampak veš, tle recimo jaz zdaj te dan lahko toliko energijsko prešejka, toliko se daš ti drugim, toliko stvari sprocesiraš, da ko prideš domov, jaz v bistvu ne, dej si prijam do tebe, si lahko čist sam en film pogledal ob 9. začer. Ne, jaz sem že v pijami globok in super mi je, da do zjutri nič ne rečem. Ja. Včasih bi pa vse dala za to, da
da ne bi bila sama. Ne? Uh-huh. Oziroma mi je bilo to biti sam brez zveze, medtem, kar je zdaj to nekaj, kar najbolj cenim. Zdaj se navežem na to vprašanje. Biti srečen, a ne, danes, še posebej na vajnem poklicnem področju, je pogosto pomenilo, da se predhodno ubijaš od tega, da si všečen vsem. Ne? A je vaja želja biti všečen množici, kdaj odpeljala na stran pot od osebe, ktere dejansko sta? Jaz sploh množice ne upoštevam na ta način. To je neka amorfna masa. Uh-huh. Mene zanimajo posamezniki z imenom in priimkom in s tem, kar počnejo, s čimer se ukvarjajo. Tudi ta amorfna množica, ki je ne poznam, nimam odnosa do nje. Torej mi je tudi vseeno, kaj si v meni misli. Vedno je bilo tako. Ja, v času, ko sem delala v razvedrilnem programu, smo morali biti zelo všečni. No, vse zato. Mislim, vas je poklicna pot prisilila v to, da... Morali biti zelo všečni. Tudi bala sem se tega, da bi kdaj zaradi te všečnosti spustila nivo v oddajah. Ampak je bilo tudi tako, ko je bil moj urednik, takrat mi to Trefalt, ko je del dal narediti raziskave, je bila najbolj gledana oddaja ona. On v razvedrilnem programu, najboljša voditeljca pa jaz. To se pravi, ne, moje vsebine, ki je bila nekoliko zahtevnejša, niso toliko spremljali kot vsebine oddaje ona. On, mene kot voditeljico pa je takrat tudi, ko ja bom pa tole zamenil, vsega tega pa ne bom gledala. In tukaj je bila ta nevarnost. Ki pa na srečo nisem nasedla oziroma nisem popustila. Ja. Ja, meni se zdi, da je največja prednost v življenju, ko ugotoviš, da to, kar ti si, je tvoja največja prednost. Ne? Mm. Z ničimer drugim ne moram zmagati, kot s tem, da sem 100% suverena jaz. In če sem jaz 100% to, kar sem in stojim za sabo, najboljša. Sem najboljša. In potem je... Samo odvisno, ali se energetsko ujavimo z ljudmi ali ne, ali smo si blizu ali ne, si, prostora je dovolj, se mi zdi, za vse nas, z vsemi odtenki osebnosti, si privat ne. In poslovno, ne, kolikor nas je, ampak jaz maksimalno sebe hočem stisniti, dati, izluščiti, ponuditi in če prepričam s tem, pa sem zmagala in potem sem lahko všečna in potem sem lahko dobra. In zaradi tega se bo glas širil naprej in bo kredibilnost ostala, priporočilo se bo zgodilo in tako. Če bom pa jaz ciljala sam na ne, ali social media, like, ali obči. Pol te pa, tako kot praviš, zagotovo lahko hitro poje ali pa odplakne. Ja. Kaj je bilo center vajnega sveta pred 10 leti, kaj pa danes? Pred 10 leti mogoče ljubezen, ta partnerska ljubezen. Rekla, 10 let nazaj sem res doživela eno tako veliko ljubezen, ki je tudi trajala leta in leta. In sem bila v središču tega, kaj je partnerski odnos, kaj je vzajemnost, kaj je dajanje in sprejemanje. Tako da se mi zdi, da me je to na nek način zelo gradilo, izgradilo na drug način, da sem spoznavala to razliko za ljubljenost, ljubezen, lojalnost, predanost. To je bilo nujno, da se v nekem obdobju zgodi. In se je. No. Jaz pa ne vem, kaj sem jaz bila 10 let nazaj. No in to je bil en tak neviden prehod, se mi zdi. En tak nežen prehod v tvojem značaju, ki se je oblikoval v večjo odgovornost, v več discipline. Na tak način sem jaz to gledala. Mogoče tudi v manj tega burnega odzivanja, da si večkrat prepustila stvari, da so se v tebi umirile, si vzela malo več časa za reakcijo. Na tak način nekak. Ja, mogoče intenziteta odzivanja. Ja, ne? Je bila takrat vse the best, gremo v 6. predstavi skozi življenje. Zdaj imam pa lahko 3., pa mi gre čist fajn. Ja, no tako, ampak ne vem pa, veš, ne bi mogla reči, da je bil takrat job, ali pa faks, ali pa fant, ali pa potovanja, ali pa ne vem, če bi mene vprašala, kaj sem jaz
30 let nazaj, kako sem si sebe ali pa 20 predstavljala, ti jaz rečem penthouse, torbica čez komovček, dva mobitela, jaz delam PR, živim v New Yorku in to zdaj bi šla v vas oblogatcu počas z, veš, mirnim pogledom za dobro jutro, manj impulzov. Takrat se mi je zdel, da je to, recimo, success, da je to uspeh. Tako, ker si lahko to, teh impulzov takrat sprejela, ne? Se to je odvisno, koliko jih lahko sprejmaš. No, tako. Ne? Zdaj, a veš, je pa podoba mene kot uspešne ženske, recimo, ali pa uresničene, čist drugi. Ne, no, ja, to je to. Trenutno je res poplava podcastov, a ne? Elga ima, a ne? Ali bi vaju zanimalo vodenje podcasta? Ste mogoče že razmišljali? Mogoče je celo padla že kakšna ponudba zdaj? Jaz to že počnem. Aha, oh, kdo? Jaz to že počnem, pa še bom, tako da bo prišlo na dan. Yes. Bo prišlo. Jaz sem med korono zasnovala z ekipo, ki dela zvočne sisteme in takrat smo imeli glasbeno zaslišanje, ker se tako, no, takrat se nič ni dogajalo, kar bi mi lahko kreativno snovali in bili pač poslovno izzvani in smo se izmislili sami. Potem pa nas je zdaj naprej pognalo vse druge poslovne upetosti. Morda se še vrnemo na prizorišče, ampak, a veš, sej tudi podcast, ljudje mislijo, prižgeš mikrofon pa klepetaš. Dober podcast je velike predpriprave. Saj, moraš. Je, ne, in ne bi ga delala kar zato, sam ker zato, ga lahko. Je. Se mi zdi, da je teh dovolj, dobrih pa tudi. Kar precej je dobro. Zanimivi so. Ja. No, vse sem ga delala že 7-8 let nazaj. Ne? Na televiziji govorimo. Ja, točno je. Da vidiš. Da, takrat kar dost med prvimi pri nas. Ja. In so bile zelo zanimive, zelo odgovorne teme, je bila eutanazija, emancipacija, feminizem, depresija, skratka zelo teme, ki se jih manj dotikamo, ampak ki so zelo aktualne. Pa treba pristopiti k njim tudi en tak zelo, bom reka, podkovan oziroma strokoven način. Ja, se sem imela tudi večja omizja. Gostje najbrž so bili. Strokovnjaki, zdravniki, sem imela tudi droge, recimo, taki zelo, no, zelo aktualne teme in odgovorne. Kaj pa vaša misel, ko ste slišali, da ima tudi naša predsednica, Nataša Pirc-Musar, svoj podcast, vaša misel ob tem? Nataša Pirc-Musar je novinarka, zagotovo zna dobro vprašati. Zanima jo veliko stvari v življenju. Jaz nijam prav nič proti. Ne sej. Meni se zdi to dobro, da jo zagotovo bo odpirala drugačno vprašanje kot kakšen drug novinar. Ja, jaz to pozdravljam, zanima me. Ja, in mi bom sledila, absolutno. Kaj pa biografija Miše Molk? Komu bi jo zaupal, da jo napiše? Patrici Maličev, recimo. Potem Kati, ego se že bi se namohaj. Perat. Katja, Kati Perat. Je še kdo, ja. Ja, ja, bi. To mora biti predvsem občutljivi ljudje z veliko smisla za humor, ljudje, ki bi jim zaupala in tema dvema zagotovo, ker sta že v življenju dokazali z odnosom, kako si lahko zaupamo med sabo. Ampak verjetno sem še kakšnega pozabila, mogoče celo kakšnega moškega. No. V Latina družabnih omrežjih deliš tudi večji del svojega zasebnega življenja. Včasih, kaj daš kakšno objavo, a se vprašaš, joj, kaj bo pa mami mislila si, kaj bom tole tako. A se mi zdi, da imam kakšne take? Ne, tako, ne, bom rekla tako, res se mi zdi, da deliš z nami kar dost tvojega osebnega življenja, ne, pa tako. Ampak, če pogledava v presek. Vse je v mejah, ne slikaš se gola, ne slikaš. Ne, ampak, veš, tudi nisem jaz, dobro jutro, tole je moja prva kava danes in potem zajtrk. Jaz mislim, da me ne, če me spremljaš, no, ampak, da ne dobiš v pogleda v mojih 24-7. Delim pa, pošiljam pa v svet spet, ne vem, po neki lastni intuiciji in po nekem lastnem filtru tisto, kar se me v trenutku ali zdi smiselno, ali me navduši, morda me zapelje,
No, zagotovo se nič ne vpraša, kaj bi jaz o tem mislil. Ne. To je bottom line. Ne. Ja. Če je bilo to vprašanje. Ja, ne. Miša, vi pa spremljate njene objave? Ne, ja. Ne vedno, ker jaz nisem. Aha, ne visim gor. Na telefon. Če me kdo kaj opozori, pa mogoče to dvakrat na teden, če jaz malo pogledam, ne pa vsak dan, absolutno ne. Ne, ok, pa se tudi vsak dan ne objavljamo, boh ne dej. Ja, kaš na story že, ampak veš, ne, tudi družbena omrežja so zdaj silovito posegla v naš čas in če ti hočeš profesionalno se ukvarjati z njimi, zahtevajo en dobršen kost tvojega dneva. Ja. In če hočeš biti tudi v tem dober, kar pa je ena odgovornost in se mi zdi, da lahko spreminjaš svet na boljše, tudi s prisotnostjo na družbenih omrežjih, ampak to potem zahteva velik enega premišljenega časa v vsebino, ki jo boš podajal naprej. Da se odlične stvari priporočiti, dobrim profilom slediti, dobre misli, gnesti in pošiljati naprej v svet. Zdaj pa, ne, je pa treba dati na tehnico, koliko časa ti bo zdaj še to vzelo. In jaz vidim, da jaz imam eno objavo v letošnjem letu, do zdaj, gor, ker ni, enostavno ni in če ni navdiha in če ni inspiracija, nima smisla. Ni pa to pač prioritetna služba, hvala Bogu, v mojem življenju je lahko samo podaljšek ene moje osebnosti, ki pa že obstaja in je dost dobro uresničena, tako da internet je moj prijazni spremljevalec, ni pa ciljno. In zdaj še ena taka zelo aktualna. Se vama zdi, Raven dobra izbira za Evrovizijo? Meni absolutno ja. To je sicer čist njen prepoznaven stil. Ona je nekak malo misteriozna, malo mistična, je izjemna performerka. Je v vseh preobrazbah še vedno avtentična. Je avtorica, sodobna avtorica. Tako da, jaz sem prvi video, najprej si video pogledala, drugega sem zaprtimi očmi, sem ga samo poslušala, dala na glas. Meni se zdi to dobro narejeno. Ja, to, da jo pa podpiram, jo pa tudi kot ustvarjalko. In en zelo fajn človek je ona. Podpišem. Jaz mislim, da je nekaj, kar bomo videli na ekranu, pa tudi, če boš to videl prvič takrat tisto soboto, ampak mislim, da glede na to, kako vrvi po internetu, da se odzivi že nabirajo, da se ne bo predstavila širšemu občinstvu čisto prvič, ampak tudi, če bi se, ti bo ostala nekje. Zdaj, če je to zmagofalna skladba, a je to hit, ampak meni se zdi, da je to true Raven in da je zasijala vsem tem, kar je želila že nekaj let dati na oder, sporočiti, prinesti in osvetljevati neke te mistične ali drugačne ženske zgodbe, o katerih ne govorimo, jim dati ekstra woman power in mislim, da je to odlično naredila in da bo se zapisala na stage-u kot nekaj, kar ne bo šlo kar tako. Si upala napovedati njeno vrstitev? Jaz bi si upala, če bi že ostale slišala. To tudi vsako leto naredim. A si doma poberete stave? Ja, pa gospa si naredijo razpredelnica, pa različne kulje, pa barve, pa Zizakom si narediva, zizakom koširjem si narediva in si pred glasovanjem pošljava že top 10. Top 5 pa mojih. Zadanete? Velikrat. Ja, jaz sem zdaj trikrat zaporstil vseh 5. O, hudo, ja. Pa to je pol, to bi vas mu, a to bi pol... Ni vedno. Bi bilo prepovedano govoriti z Mišo Molka, neko pobirajo stavnice, nekaj bojo poklicali, halo, Miša, in tako bo, in potem bojo stavnice. Ja, uspe ali pa ne uspe, no? Miša, letos vas čaka okrogel jubilej. Mene tudi. Ti si bila lanske. Ček. Že veste, kako ga boste proslavili? Kakšni posebni načrti? Ne, mogoče jih bom peljala, moje drage, kam na kosilo ali pa na večerjo. Zagotovo nekak zabeležili bomo, ampak brez kakšnega rompefoma, ker tega nikdar ne počnem. Niti ne za svoje praznike, ne za novo leto. Tukaj sem večji, bolj intimist, čeprav sem party animal, ampak po druge strani pa velik intimist. Jaz tudi. Potem pa mi je zadnjič rekla kolegica, ki je bila na koncertu od Kreslina in on je rekel, dragi ljudje, dajte obeležati vsak rojsen dan, vsak jubilej, k pol
mogoče teh ljudi, ali ne bo in vam bo žal, žal vam bo za nazaj, dejte to. In potem sem rekla, joj, Petra, moraš, mogoče pa 50, pa je le enkrat, ne, mogoče pa boš letos naredila nek velik žur, ne, tako da bomo videli. Boš videla, kam te bo odnesela, ampak meni se zdi, da se nama spontano zgodijo spontano, praznovanja, ki so lahko na 17. april za brez veze, ampak je uma, dona, koliko je ura, kam je šla noč. Ja. In pol je to tako en stvar, ki si jo zapomniš. Tako. Za zmeri. Jaz sem nisem človek, ki bi rekla, da imam zelo veliko prijateljev. Jaz sem prijatelje, ki se med sabo sploh ne poznajo. Mm-hmm. In bi zelo težko vse združila. Za isto mizo, ja. To niso isti ljudje, ampak vsak imam drugo zgodbo. In to se mi zdi tako precej brezosebno, no, da imaš tam 30 ljudi. No, nekaj podobnega je tudi pri meni. Jaz imam že moša, ne, pa moje najboljše prijateljce, pa njihovi partneri, ne, bi že težko jih posedla za isto mizo, ker pač vsak ima imamo en drug odnos. Ja, in imamo neke svoje odnose in tako, neke svoje zgodbe in neke svoje štose, ne, bi mi pol tam začeli in oni bi nas vsi sam gledali, kaj je z vami. Sekaj, Petra, boš ti štirikrat praznovala rojsen dan, s temi, pa se, ampak jaz se tudi zdi in poroke in vsi te veliki prazniki, ki se potem, veš, ti si pa nosilec tega dogajanja in potem je tvoja odgovornost, ali oni jejo, pijejo, se zabavajo, jim je mrzlo, toplo in pravzaprav si ti skrogi pod pazduho, zato, ker ti je mar, ampak da bi pa ti zdaj šla na mizo še zaplesati, ne, ker na koncu še to bo brisala. Pa tudi en vzrok, da se jaz nisem poročila. Silvan bi se veliko raje in hitreje. Ja. Prvič, no, nekaj je bilo tudi, da nismo imela ne stanovanja, ne denarja. Drugič pa, kam zdaj ti ljudi, ki se sploh med seboj ne poznajo, kam jih zdaj peljati? Ne? Pa predstavljati. Pa. Ja, pa v Bred, pa cirku, pa pol tle, pa zdaj to, pa pol zdaj moraš itke. Silvan je že zdaj mislil takrat, da imam kaj zelo proti poroki, ne? Ampak proti ceremonijalu pa ja. Ja. Pa ja. Ja. Še pet na kratko. Ajde. Odbija me. Krivica. Sovraštvo. Sta si kdaj po domače rečeno vrgle dol telefon? Oh, ja. Da. S katero mamino jed, Ula, imaš najraje in Miša, kaj si vi zaželite, ko Ula kuha za vas? Bučke z mletim, napolnjene bučke, ki jih Ula naredi. Uh-huh. Ja, jaz sem po mojem pri tej karbonari, čeprav sem pol že jota, pa ričet, pa ajmoht. Kaj pa juhca, jaz pa skos na Instagramu vidim mamina goveja žuhca. Je, čeprav pismo tle je pol že teta runner-up, ne? Ampak ja, te na žlico. Okay. Če bi imele čarobno palčico, katera krivico na svetu bi odpravile ta hip? Je vse vojne. Podpišem. Ljubkovalni imeni za druga jo imata. Mava, ona je Ulka ali pa Uleš. Kaj si pa ti? Zdi pa mamiš, ful iji. Mamuška pa, mamika. Mamika, Super. To. Hvala, ker ste bili moji, naši gostje. Hvala vam z veseljem. Ful je bilo lepo v tvoji družbi. Veselim.